odziv stalne razstave, ki krasi tale prostor knjižnice, razstave, ki je za izposojo dostopna našim uporabnikom. Kajti Milan Kučan je svoje knjige podaril naši knjižnici že 4-krat. Leta 2007, ko smo odpirali to pomembno razstavo, smo v knjižnici gostili kar 3 predsednike. Heinza Fischerja, avstrijskega predsednika, in naša dva, Milana Kučana in Danila Türka. Ob tej priložnosti je Milan Kučan dejal, citiram, "Zbirke, ki jo podarjam, so knjige domačih in tujih avtorjev, politikov, mislecev in drugih fenomenov. Mislim, da je to del slovenske zgodovine, ki jo je potrebno hraniti, tako kot tudi dokumentarno fotografsko gradivo, iz katerega so nastali albumi. Nimam pravice, da bi to ohranjal zase, ampak mora gradivo biti dostopno javnosti." Leta 2009, ob svetovnem dnevu knjige, pa smo dobili v dar še dragoceno zbirko faksimile Valvazorjeve in ikonoteke. Ukrajinska knjižnica, že samo ime pove, da pokrivamo celotno Pomurje, je s temi darovi zagotovo ena najbogatejših knjižnic v državi in zato ob tej priliki še enkrat izrekam velik hvala. Knjiga Milan Kučan, prvi predsednik, je bila prvič predstavljena na letošnjem knjižnem sejmu v Cankarjevem domu. Počaščeni smo, da smo prva knjižnica v Sloveniji, ki je deležna predstavitve tako pomembne knjige, zato besedo predajam gostom. Spoštovani gospod predsednik, spoštovane občanke in občani, tudi tisti, ki ste prišli iz drugih občin, vidim, da ste med nami. Jaz mislim, da niste prišli poslušati župana mestne občine Murska Sobota, zato mi dovolite, da vas prav lepo pozdravim v naši knjižnici, na katero smo zelo ponosni, ker je bogata, ker ima svojo dušo in danes bo dobila še dodatno bogatstvo, še več duše. Uživajmo. Iz katerih
iz katerih izhajajo mnogi znani slovenski in ne samo prekmurski glasbeniki. Marko Banda, vemo, je pred kratkim proslavljala svojo 25. obletnico delovanja. Miha Kavaš, torej, iz Marko Bande. Spoštovani predsednik, dragi predsednik, ali te je ta Goričke Čardaš biti spomnil, ko si v svojih rosnih, mladih letih tudi sam igral violino, se spomnil slike sebe in profesor Nadaja iz nekdanje glasbene šole, ki se zdaj ima nove lepe prostore in ker smo tu v knjižnici, ko si tudi v svojih najzgodnejših, ranih, rosnih letih že kako intenzivno obiskoval knjižnico na njeni nekdanji lokaciji, oziroma Pionirska knjižnica je bila v gradu, kasneje druge, in končno, kako se počutiš tukaj, sedaj v knjižnici v svojem, če smem reči, predsednikovem vodiču. Dobar večer, lepo vas je videti, dobro se počutim doma, kot zmeraj, violina je zelo čudežen inštrument. Lahko poje, kot je pela pri Kavašu, lahko škriplje, kot je škripala pri meni. Zato sva se z pokojnim profesorjem Nadejem tako sporozumela, da se pravzaprav oddahnemo trije, ko sem nehal igrati violina. Profesor in jaz, žalostna je moja mama, ki mislila, da bo nekoč violina pela tudi meni, tako kot pač poje. Torej, po mnogih talentih za violino ravno nisem imel posebnega talenta. In tvoje počutje v knjižnici? Super je, ne. Samo če boš ti tako nadaljeval, Marjan, s tremi vprašanji krati, jaz se ne morem tega več zapomniti. Tudi problem s toli bi najbolj rešili, če bi ti zaigral na naši. Mogoče boš na koncu, do konca ljubne obih, pa tudi do vse tih sam. No, ampak, Dobrica Čosić, srpski akademik, pisatelj, politik, je pred mnogimi leti med drugim dejal, zapisal, citiram. Kdo je ta Milan Kučar? Pravijo, da je protestant iz Prekmurja. Nekje tam Bogo za hrbtom. Nihče še ni slišal zanj. Zdaj pa ta anonimus hoče kriti usodo Srbije. In nedolgo nazaj je neznani profesor, kolumnist, dr. Mihajljak, pa dejal nekaj drugega. Onkraj bipolarnih blodenj, dajem slovenskem političnem in javnem prostoru, povezanih z Milanom Kučanom, lahko Kučana brez pretiravanja postavimo na piedestal najbolj kompletnega politika. Po moji oceni, novejša zgodovina Slovenije premore le dva res državotvorna politika. Eden je Kučan, drugi Kučar. Profesor, profesor Repej, kaj dodati k temu? Da se Čosić motil, da Milan Kučan ni bil in ni anonimus, da je tu dolga, prehojena pot našega sorojaka, politika, državnika, človeka, o kateri nam ti na strokovni, standardno zgodovinopisni način, kot je bilo tudi nedolgo nazaj povedano, poročaš. O Milanu Kučanu in o času, v katerem je deloval in deluje, so pisali že doslej mnogi. Rupel, Kučar, Drnovšek, Bernik, Janša, Žahdin, Slivnik, Kristan, Potrč, Rotar, pa tudi seveda izven slovenskih meja, da omenim samo nekatere, kot narekovaj ali brez velike prijatelje, Mamola, Jovič, Kadijerič, pa tudi bližnji sopotniki in sodelovci, Plus, Lobec in zdaj, kako je vrbe. Če bi je, spoštovani profesor, tvoja knjiga drugačna, ki je dolgo nastajala, tema je bila, da je nesporno, velik izziv. Zakaj bi zabral knjiga? Kaj je novega, poslej neznanega? Če bi je drugačna druga? Predvsem bi seveda dodal ne samo v tri, sem ti v enem vprašanju, v enem vprašanju s kojim kar nekaj vprašanj, skratka, vprašanje je zelo preprosto. Kdaj, kako si se odločil in kako je knjiga nastajala? Ja, hvala lepa. Bom odgovarjal selektivno na tista vprašanja, ki sem bil všeč. Nekaj sem se že naučil, ne, to sem v tem stiku z politiko in tako rečem. No, kar zadeva Čosića, bi rekel tako, Čosić se je motil v mnogih stvarih. Pravzaprav bi rekel, da se je motil o večini stvari. In tako da to je samo ena od njegovih takih napačnih ocen. Ocen, ki so se izkazali napačne. No, torej, zakaj sem se odločil za to knjigo? V 90-ih letih sem se začel ukvarjati z razpadom Jugoslavije, z osamosvojitvijo Slovenije, z procesi demokratizacije v njej. In takrat se mi je, izšlo je v tem več knjig v Sloveniji, nekaj
tudi v tujini, eno v Združenih državah Amerike v soavtorstvu. In takrat se mi je zdelo logično, da pač naredim tudi knjigo o nekom, ki je ta proces koordiniral, no, da rečemo tako nekako bolj ofrano. Takrat je Kučan končeval prvi mandat in ni nameraval še enkrat kandidirati. No, potem se je premislil, zakaj so navedeni razlogi v knjigi, tako da sem tudi jaz to svoje delo odložil in je torej, trajalo kar nekaj časa, da smo pač ob vseh mojih drugih obveznosti do knjige prišli. Torej, zdelo se mi je, in to se mi zdi tudi sicer, to izhaja iz mojega pogleda na zgodovino, da morajo zgodovinari obdelovati zgodovino, torej sodobno zgodovino, do današnjega dne. Seveda je zlasti pokoj to, da so na razpolago bili in tukaj so bili, ne, ker če zgodovinar tega ne dela, dela nekdo drug. Ne, kako delajo drugi, pa lahko preberete, ne, v kakšnih revijah, tudi v nadaljevanjih, vsak teden, ne, tako po 10-12 prispevki, ne, o predsedniku. Tako da je torej, bila moja intencija, da to pač skušam obdelati z nekimi zgodovinopisnimi, zgodovinskimi kriteriji in na razpolago sem imel dovolj državnih virov in tudi njegovih zasebnih, ki mi jih je dal na razpolago, da je bilo to mogoče narediti. Torej, to je razlika. Ne. Ta knjiga je narejena z nekim zgodovinarskim pogledom. Narejena je, seveda, tega nikoli nisem skrival, tudi z določeno simpatijo, ampak ta simpatija ni vplivala na presojo stvari, ki jih je počel. V knjigi so tudi vse tiste, recimo temu, slabe stvari ali napačne stvari, ne, ki so lahko napačne, lahko se mu pa samo učitelj. Tako da v tem je bistvena in seveda knjiga združuje celotno njegovo življenje. Ne. Jaz sem že v Ljubljani rekel, da sem ga hotel znovu upokojiti, ampak se na noben način ne da. Profesor Lapaj, ti si posebej podaril tudi v Ljubljani in sicer, da je to politično. Kajti nekateri so menili, da mnogo tega manjka v tej knjigi, iz sicer izjemno bogatega življenja predsednika Kučana. Prak, gre za politično biografijo z eno predvidenje dodatno posebnostjo, da gre za autorizirano biografijo. Če mi je? Ja, no, midva se o kakšne autorizirane biografije nisva pogovarjala. Midva so se pač pogovarjali o knjigi, za katero mi bo dal na razpolago gradiva. Ne. Je pa res, da je besedilo v zadnji verziji prebral in dal pač neke določene, predvsem faktografske popombe, nekaj, kakšne tudi vsebinske o tem, kaj pravzaprav, kaj sem prezrl, kaj manjka, ne pa o tem, kaj bi moral izpustiti ali kako bi moral drugače ocenjevati. Ne. Autorizirana biografija je izraz, ki ga uporablja založba, prevzetje iz zahodnega založništva pomeni pa zgolj to, da se pač tisti, o katerim pišeš, z izdajo take knjige strinja. Ne. Ker kot veste, lahko vsakdo, vsakomor napiše, kar hoče, v Sloveniji pa še posebej, ne, in izhajajo pač različne knjige, ne, in mislim, da se z marsikatero od teh, recimo, predsednik ne bi strinjal in da tudi založba najbrž ne bi mogla tako stati za njim. Tako da to je ta pravzaprav osnovni razlog, ne. Ni pa to tako, kot se sem in tja prebere, da bi jaz držal svinčnik, on pa narekoval, ne, moja pisava je tako nečitljiva, da to ne bi bilo posebej, ne, spi. Ti pa se vrozi potrjuješ, da predsednik nisi ti narekoval in profesor zapisoval te knjiga, da si drugače pomagal, sodeloval tu. In da je se to sodelovanje ljudi knjige začelo ne šele letos, dajem pa že desetletje. Ja, glejte, to sodelovanje z doktorjem Repetom ima neko predobdobje. Jaz sem se z njim srečal na neki nogometni tekmi, ko je ekipa centralnega komiteja igrala proti ekipi iz takratne skupščine in Božo je bil nekako jezen, ker se mu je zdelo, da je on veliko... Ne preveč puščal igri, ja. To je bilo razumljivo, ker če ne bi toliko časa ostal v igri, se ne bi imeli na koga jeziti. Tako je bila urejena
No, potem je Božo postal kot naddoktorant sekretar zgodovinske komisije pri nas na takratnem centralnem komiteju in tako se je pravzaprav najo znanstvo začelo. Jaz nisem bil navdušen, ko je prišel s predlogom, da bo pisal knjigo o meni. To bi rad tudi povedal, to ni moja knjiga, ampak je njegova knjiga o meni. Ker me dostikrat sprašuje, kako je z mojo knjigo. Torej, to je njegova knjiga. Zdelo se mi je, da nekako se človek čudno počuti, če te živega daje zgodovino. In to je bil moj prvi pomislek, da sem nekako spravljen v zgodovino in da se počutim kot živi arhiv. Potem pa, ko je le ustrajal, sem začel razmišljati, da mu gre kot zgodovinarju, ki se ukvarja z novejšo zgodovino Slovencev, da je to mogoče le knjiga, ki bo govorila o času, ki je za vse nas zanimiv, ki ga živimo, smo ga živeli zlasti mi starejši in ki se mu po svoje daje opečat tudi sam z svojim ravnanjem, svojimi odločitvami. Zato sem potem pristal, ker sem bil prepričan, da je to predvsem knjiga o času, o razmerah, o dilemah, s katerimi smo se vsi takrat srečevali. Zato sem mu tudi potem dal na razpolago to, kar je že sam povedal, se pravi moj osebni arhiv, dnevnike in druge listine, ki so se mu zdele zanimive. Šla smo potem večkrat na pogovori skozi posamezne obdobja, samezne dogodke, zlasti tiste, ki so morebiti se zdeli Božo to premalo jasni oziroma jim v njih vedel mora biti premalo. In tako je pa nastala potem knjiga, kjer je na koncu želel od mene samo, da preverim faktografijo oziroma kronologijo, ki je knjigi dodana in ki je na nek način vodič skozi to knjigo. Torej, jaz sem mu zaupal, on je zaupal meni in tako je nastala ta knjiga, ki po mojem mnenju bi mogoče lahko imela tudi drugačen naslov. Ampak tisto, kar je mene prepričalo, sta bile predvsem dve knjigi, ki jih je dr. Žebe napisal že v tem času, ko je bila knjiga, ki ima naslov Jutri nov dan, ki govori o tem ožjem delu zgodovine povezan z samim nastajanjem Slovenije in se konča pravzaprav z mednarodnim priznanjem Slovenije in knjigo, ki sta jo napisala skupaj z doktorjem Prinčičem in ki zadeva tisto obdobje spona in paca Staneta Kavčiča, ki seveda je povezano tudi z mojim delom, mojega političnega delovanja. To je pravzaprav vse. Človek seveda iz zgodovine vam je težko govori v sedanjem času. Profesor, ti si sam nedolgo nazaj dejal o izidu knjige, napoved, citiram. Gotovo bo ta knjiga od vseh mojih domnevam imela verjetno največ političnih odzivov, ker je Slovenija pač taka. In da bi bilo čudno, če ne bi dvignila toliko prahu. Nisi se zmotil. In knjiga, in portreti stvari ti, in portretiran stvari predsednik, ste bili oziroma ste deležni različni, mnogih reakcij. In profesor, ali vse te različne reakcije, predvsem pa nekatere, ne razkrivajo stanje v slovenskem zgodovinopisju in v slovenskem javnem, političnem in medijskem diskurzu. Želijo jih zanečevati, da citiram nekoga, Petrol variante zgodovinopisja z resnim strokovnim znanstvenim pristopom. So tudi politikanske in spolitizirane. V roke imamo tudi s primeri, si sami gledajo, komunikacijske patologije. Hrati pa je knjiga povod za obnavljanje celosti politika in leži konstrukcije vseh vrst o oziroma na račun pozemnika. Ja, torej, najprej bi rekel to, ta knjiga je bila res zelo toplo sprejeta, v njej so poročali praktično vsi mediji, ne, od osrednjih do lokalnih, oba sta imela vrsto razgovorov, intervjuje in tako naprej. In večina teh ocen je pozitivnih, ali zelo pozitivnih, ali z neko malo kritično distanco. Tudi prve strokovne ocene, prva taka je šla v delo, napisal je mlajši kolega Jure Ramšak, je zelo poglobljena in je s kritično distanco, ampak ocena, kakršno človek pač pričakuje od nekega zgodovinarja.
En del kritik je izrazito negativen, ampak to izhaja iz, kako bi rekel, percepcije, da je Kučan tako rekoč kriv za vse. Ne? Se pravi, on je vodja neke udbomafije, ki izmurgal spod kleti, ne? Čeprav Murgle nimajo kleti, ne? Ker smo na barju, ampak tega očitno ne vedo. Torej, ki iz Murgle vodi pač celotno Slovenijo. Ne? In del teh kritik se potem prelil seveda tudi name. Ne? Čeprav že prej sem lahko kakšno stvar prebral o sebi, tudi pri prejšnjih knjigah. Ta del kritike, oziroma tak del kritike, ni povezan z zgodovinskim pogledom in ni povezan s tem, kako bo, ne samo danes, ampak kako bo nekoč, ko bo ta distanca vzpostavljena, zgodovina gledala na sedanje obdobje. Ne. Povezan je s politiko. Ne. Torej, v tem smislu je ta knjiga politična in jaz sem se tega zavedal. Je zgodovinopisno delo, je napisana strokovno, ima čez 950 opomb in tudi najhujše kritike niso kritike na knjigo, na nekaj, kar bi jaz narobe napisal ali kar ne bi pravilno citiral ali da bi izpustil kakšno stvar. Teh kritik sploh ni. Ne. So torej, kritike interpretacije, ne. So kritike mojih pogledov. Do pogleda ima pa vsak pravico. In nobeno zgodovino pisno delo od prvega seminarja do konca ni brez tega. Na vse se pričakuje od ljudi. Tako da to je tisto. Ne. Ampak mislim, da je tukaj še nek drug pogled, neka stvar, ki je povezana z revizijo zgodovine. Ne. Ne samo za tem obdobjem, tudi z drugo svetovno vojno in še s čim. Ne. Mi smo v teh desetletjih doživljali nekaj. Ne? Doživljali smo neko izrazito kritiko iz enega dela politike, tudi zelo strupeno. Na drugi strani pa iz politike ni bilo odgovora. Ne? Torej, kako bi rekel, leva politična scena v Sloveniji piše o zgodovini, kot da Kučana ne bi bilo. Ne? In bivši strankarski politiki in recimo publicisti in drugi. Desna ga postavlja v ospredje kot glavnega hudiča, ne? Leva o tem nikoli ni pisala. Ne? In to neravnotežje, ne? Čeprav mu nacionalka reče ravnotežje, ne? Torej to neravnotežje, ne? Je seveda postopoma omogočilo, da se je del teh kritik, in jaz ne rečem kritike, bolj bi šlo za kakšno patološko zmerjanje, ne? Ker je tudi osrednji del neke politike. Ne? Predstavljajte si, da Kučana ne bi bilo. So revije, kot sem prej omenil, kjer je 10-12 prispevkov namenjenih Kučanu. Ne? Kaj bodo zdaj te revije? Beni številki, ja, kaj bodo zdaj te revije, ne? Če odmislite, da ni tukaj, da se odloči, da gre na nek vrški osip, recimo, ne? Pa in živi naprej. Da, skratka, to ravnotežje je bilo tudi ena od stvari, ki je mene jezilo. Ne samo pri tej temi, ne, tudi pri temi, ki zadeva drugo svetovno vojno, kjer je prišlo do podobne revizije in še pri kakšnih temi. Ne, samo te so najbolj v spredju. In zato se mi je zdelo, in zato odšlo tudi te reakcije, ne, zato se mi je zdelo, da je treba postaviti stvari v nek približen okvir. Jaz nimam iluzij, da bo ta knjiga sedaj obstala do konca in da ne bo zgodovinar, ki bo napisal boljše. Gotovo je bo. Ne? In ocena Kučana ne bo odvisna zgolj od te knjige, čeprav tudi od te knjige, ampak bo odvisna v največji meri od tega, kaj bo Slovenija v prihodnosti, ker jo je on so ustvarjal. Ne? Če bo Slovenija cvetela, ne? Če bo zgodba o uspehu, kot smo slišali včasih, ne? Potem bodo ocene bolj pozitivne. Ne? Če bo Slovenija to, kar že postaja, ne, neke vrste koncentracijsko taborišče, ne, ker je vse okrog so žice, do vojne je bila samo Ljubljana obdana z žico, ne, zdaj bo hvali cela Slovenija, to bo, če mladi ne bodo imeli prihodnosti, ne, bodo rekli, ja se je tudi Kučan kriv za to. Ne, in bo ta ocena drugačna. Ne, torej, ne, jaz to, kar sem imel v tem času v mislih, je bilo prvič, da napišem eno, kolikor se je mogoče glede na razmere korektno biografijo, ker nekateri zgodovinski procesi niso pisali, in da skušam postaviti nek okvir, znotraj katerega se bo odvijala razprava, tako v stroki kot v javnosti. In mislim, da se to kaže, zato sem tudi na začetku omenil reakcijo medijev. Ne, ker pri medijih je tako, ne, ko začne
začne prvi en del iti v neko smer, ne, ker so zelo nepredvidljivi, potem se mainstream usmeri v to smer. Ne. In tukaj pač kaže, da tako bo in da bo tudi percepcija ljudi približno taka, kot je prikazana v tej knjigi. Ne. A veste, to so tudi neka velika nesorazmerja. Ne. To se ne da uravnotežiti. Tukaj gre vendarle za en del politike, ki je pomemben. Ne. Niše je torej je manjšinski, ni pa še marginalen, žal, ne, vsaj v tem pogledu, ne, in jaz bi si želel, da bi bil v resnici usmerjen v prihodnost, ne pa v preteklost. Ne. Torej, tukaj bo gotovo enkrat prišlo do sprememb. In računam, da vendarle večina ljudi, ne, sej, zato je pa bil 20 let najbolj priljubljen politik, zato je bil, ne vem, 13-krat Slovenec leta, kar ga je sicer naredil Kof, ne, kot lahko beremo, prišel in tako naprej, ne, pa mnogokrat Pomurec in tako naprej. Skratka, percepcija ljudi je drugačna od tega, kar lahko preberete v delu medijev. Ne, in ta knjiga zdaj pač to potrjuje. Predsednik, ob vseh mogočih potikanj, manipulacijah, lažeh, ki se predsednik na tvoj račun pojavljajo in so se zapisal in se mi zdi primerno omeniti eno izjemno duhovito opasko Mateja Dolenca, znanega pisatelja, citiram. Kučan lahko samo sedi v Murglah, na stolu in gleda televizijo in nič drugega pa bo še vedno nekaterim krogom največji sovražnik. Je rekel, ampak. Predsednik, a bi nam ti morebiti lahko je malo resno in malo manj resno mišljeno vprašanje, vendarle tukaj v domačih krajih in tule je prijatelj in nas raj sedi med nami izdal ali potrdil eno skrivnost, ki se je tudi javno pojavila, namreč, da bi ti naj bil mojster gostilniške politike, to smo lahko prebrali in prebirali v marsikje, da si ti ustvaril listo Jankovića gostilni, da si ti predsednika Türka naredil za kandidata gostilni, da si Lukšiča odstavil in nastavil Židana za njegovega naslednika gostili. In, da zdaj se vrnem k že omenjenom prijatelju, da si v kleti Ignaca Rajha nastavil Židana za ministra. No, poznamo si, tudi mi dva sva se srečevala v gostilu. A ja, pardon. Ja, pardon. Ja, sveda je, to je po svoji res. Ker tisti, ki so glasno govorniki in pisci o teh stvarih, uresničujejo tisto, kar so njihovi prišepetovalci pravzaprav hoteli. Da ne bi imel pisarne, da ne bi imel možnost javnega nastopanja in tako pač se dobivam v javnih lokalih, kjer me slikajo, objavljajo, zdaj pokojnega Bučarja ni več, dosti krat se nas skupaj in to potem služi, da se eni na drugi sklicujejo, in potem seveda nastane gostilniška politika. Ker pa je govora zdaj o knjigi, ki se je kot tole, nekaj sem prebral tudi, da je dr. Božo Repe napisal bajko o dobrem človeku iz Prekmurja. Je po svoje to, lahko tudi to in to bi si je seveda štel zelo čast, ampak tisti, ki so to napisali, bi želeli, da bi Božo Repe napisal ne, balado o hodobnem palčku iz Murglja. To bi bilo še bolj daleč od resnice, kot bila ta prva želja. Glejte, življenje politika je pravzaprav tako kot reka. Teče od izvira proti izlivu, od višje do nižje točke. Ima neko tendenco, neko smer. Kako pa teče in kako priteče do izliva, koliko mora narediti ovinkov, koliko je meandrov, koliko je jezov, ki stoji na poti, je seveda drugo vprašanje. Hočem povedati, ne, moja politična življenjska pot ni bila premočrtna. Mislim, da je bila brezgrešna, še daleč od tega, da bi mislil, da ni bilo napak. Ampak vse to, če se pogleda po celota, ni razlog za toliko sovraštva, kot se izliva, ne, in kjer sem jaz samo ste drugod, kjer gre za neko drugo politiko, za drugačno razumevanje demokracije, za drugačno razumevanje osnovnih teženj, ki so v slovenskem narodu. Pač obstoji, in to je v demokraciji seveda normalno, tudi nek tip politike, ki ne zna živeti brez sovraštva,
ki se ne znam vzpostavljati, ne da bi neko drugo politiko črnila, zaničevala, izničevala, poneverjala, se posluževala reči in tudi ponareja. Jaz se tega nisem posluževal. Tudi se mi je zdelo, da je treba ljudem, zlasti ko gre za neke prelomne točke, za neke odločitve, ki določajo življenje naroda, da je treba biti odkrit. Je treba premisliti, je treba povedati, je treba povedati tudi, kakšen je rizik. Moj način delovanja ni bil zavajanje ljudi, zato da bi čim prej uresničil tisto, kar pač mislim, da je prav. Zato pač tudi sem bil in sem še zmeraj zavezan neki drugi resnici, druge nasipo politike. Da tudi politiki za dosego ciljev, tudi če so ti cilje legitimni, niso dovoljeni vsa sredstva. Demokratična politika pozna zelo širok nabor političnih sredstev, političnih orodij, ki se jih lahko poslužuje. Ampak to hkrati pomeni, da pozna neko mejo do tistih sredstev, ki jih demokratična politika ne more uporabljati. To so laži, to so poneverjanja, to so falsifikati, to je izkrivljanje dejstev, to je pravzaprav nekaj, kar bi lahko človek imenoval pomanjkanje lastne moči, lastnih argumentov, da se brani lastno politično koncepcijo. Zdaj se zadnje, napredek neki družbi zavisi od soočenja konceptov, ne od spora in spopadov posameznih ljudi. To je pač stara in preizkušena resnica. Tam, kjer je prihajalo do sporov med ljudmi, med posamezniki, je žrtev bil zmeraj korpus, ki se mu je reklo narod, nacija, če hočete država. In zato v bistvu gre in zato je žrtev, ne, tega, kar je pravzaprav povezano z mano in stigmo nad mano, seveda tudi zgodovinski pisec, kot je Božo Repe. Ko je začel knjigo pisati, se mu je rekel, Božo, s to knjigo boš ti dobil veliko več sovražnikov kot jaz. Jaz jih že itak imam in to so zmeraj isti. Ne. On je dobil zdaj še kup sovražnikov, ki jih, kot sem vsaj slišal od njega, ne ceni posebej tudi iz tega kroga, ki se mu reče slovenski zgodovinarji oziroma slovenski zgodovinopisci. No, če lahko rečem k temu dva stavka, zdaj veliko sovražnikov si deliva, ne, tako da to je vredno. Ampak hotel sem to reči, pri tej misli o dobrem človeku iz Prekmurja, to ni nekaj kar za odmet. Jaz tega sicer druge ne govorim, ampak mislim, da je vendarle neka simbolika v tem, da je v enem najbolj prelomnih časov v novejši slovenski zgodovini bil prvi, torej na prvem mestu prvi predsednik Republike Slovenije, Prekmurec. Zakaj hočem? Vsej, veliko Prekmurcev je doseglo pomembne položaje, veliko jih še bo, Bratuša je bil tudi predsednik vlade, ne, in tako naprej. So tukaj strankarski prvaki, so bili ministri, tako naprej. Ampak zakaj se mi to zdi ključno in simbolno? Poglejte, v slovenski politiki prevladuje kranjska mentaliteta. To je zgodovinsko pogojeno. Že iz časa Avstro-Ogrske. Ko so bile historične dežele, je bila Kranjska edina, kjer je bila slovenska večina, torej večina tudi v deželnih zborih, vse druge pokrajine so bile nacionalno mešane. Bile so pa večinoma bolj razvite, ali vsaj nekatere, kot Prekmurje, kot Primorska, recimo tudi bolj pluralne, bolj konfesionalne. Kranjska je bila, je in je še vedno, če mene vprašate, najbolj konzervativni del slovenskega ozemlja in slovenske politike. To je politika izključevanja, to je politika kulturnega boja. Že od vsega začetka, ne še samo od nastajanja več strankarstva v 90-ih letih 20. stoletja, ampak že od 30-ih let 19. stoletja. Na sej je znan tisti stavek namenjen Franu Levstiku, pogine naj pes. Ne, samo zato, ker je pač nasprotno. Ne. Se pravi, ta politika je v izhodišču prevladujoča politika, bila takrat, bila je prevladujoča politika med obema vojnama, temelji na izključevanju, temelji na sovraštvu, temelji na osebnih zamerah, kot je bilo omenjeno, in taka politika se je žal obnovila in še potencirala po nastanku, ponovno nastanku več strankarstva.
In vse, kar je izven te politike, je za osrednji del Slovenije čudno. Čudni so Primorci, ker so Mediteranci, čudni so Prekmurci, ker so Panonci, ker imajo konfesionalen pogled in skupnost med sabo. In zato se mi zdi, da je zelo simbolno, da je Prekmurec v najbolj ključnem trenutku slovenske zgodovine, vsaj teh zadnjih nekaj desetletij bil Prekmurec. Samo dva stavka, da boste bolj razumeli to, kar je dr. Pezda povedal. On je deluks Kranjec. Je zgoril doma, to se pravi, koliko večjo težo ima to, kar je zdaj povedal. Nisem pa tipičen, kdaj dam tudi za pijačo. In če smelo še dodati, tako že kladijski vidost, že dolgo je na zelo zanimiv način, srednji človeški način povezan s Prekmurjem preko svoje dare. Hvala. Ja. Žal jo danes ni tukaj, ker je bolj zaposlena kot jaz. Zato imamo od vse prekmurske kulinarike v zadnjem času predvsem zelče, ker se da pogreti. Ampak sem videl, da Natašča je eno rečko samo, tako da mislim, da sem ostalil. Ampak če se za hip lepo vrnemo v prejomenjeno obravnavano temo o zbirki, pogojno rečeno, leži po tikaj manipulacij, povezanih z predsednikom Kučanom ali na njegov račun, so žal med njimi tudi take, ki so ne samo politično, ampak tudi človeško izjemno boleče, ki so zadevali, zadevajo najbližje, mamo, očeta, in najzgodnejšo mladost, ko bi najdomnevno pil v srbskom mleku in ne bil hvaležen za to. Nedolgo nazaj smo lahko ponovno brali te grde leži in grde insonacije. No, vse to me ne čudi. To sem bil navajen o očitku na račun mojih staršev in njihovega medvojnega življenja in dela. Če bi moji starši bili Mađaroni, jih ne bi zapirali in ne bi poslali na rusko fronto, kar zadeva pa to drugo reč, ali če v prvi rečem še tole. Oče tega človeka, ki to piše, je bil povojni učitelj v Moščancih in bi najbrž lahko vedel, kakšna je bila narava mađarske okupacije v Prekmurju. Ta druga zadeva se pa vleče od tistih časov v najhujše konfrontacije z srbsko Miloševičevo politiko, ki je oblikoval tudi že omenjeni Čosič preko znanega memoranduma Srpske akademije znanosti in umetnosti. In ko so v meni videli seveda glavnega nasprotnika, ali je bilo to res ali ne drugo, mi smo se pač konfrontirali glede pogledov na prihodnost in na samo naravo Jugoslavije in življenja v njej. Da bi me kompromitirali, so rekli, evo, ne, med vojno pravi smo ga gostoljubno sprejeli, v Užice, ne, jeo je naš lebac, je pil naše mleko, a evo postal srbožder. Sada spet se vračam, kar je bilo med vojno, ne, iz Slovenije, oprostite, iz Prekmurja, Mađari ljudi niso izseljevali, predvsem jih pa niso izseljevali v Srbijo. Ampak, ne, moji demanti, poskusi, da se stvari pride na dna, do dna seveda ni res. Res je to, da je moj oče bil ranjen pri osvobajanju Čačka, da je skrvavel na poti bolnice v Gornjem Milanovcu, da je bil tam tudi pokopan in da smo ga po vojni potem prekopali na Sobuško pokopališče. To je vse, kar je povezano z medvojno zgodbo in mojim bivanjem v Srbiji, ki ga seveda ni bilo. Hvala, da se mi. Oče in mama predsednika sta bila učitelja. Tudi eno cester je še nedolgo nazaj poučevala pri Telovski sobi. Pa do dve, se pričuje. Ampak ena je samo Murski sol, druga pa malo čez meni. Ampak nekaj drugega bi rad k temu dodal in to izkoristil kot istočnica. Tudi Tjaša Čimunka, sicer iz Lendave, je učiteljica. Prihaja tako rekoč iz istega šolskega dvorišča, ne iz iste šole, ampak iz istega šolskega dvorišča, oziroma je izjemna pevka, mezzosopranistka, glasbeno izobražena, glasbena pedagoginja, prijateljica, partnerica, žena spopajočega, tak prijatelja Mihe Kavaša in zdaj bo se skupaj zapela pesem.
zanesljivo vsega, da reči nič. Sodje, ampak med nami tukaj danes nas je mnogo, ki smo prav tako kot on končali pravni študij, smo diplomirani pravniki. Nekateri so bili ali smo ali so v pravosodju in eden od njih je celo življenje pravzaprav preživel v pravosodju. Bil študent prava, bil povezan z časopisom Bruc pred mnogimi desetletji in ki je tudi znani poleg vsega drugega, ker je v življenju počel kot aforist. Rudi Ringbauer. Bole glasno proškajte, kade mi ležej. Pripravil sem si za 10 minut, pa me je moj prijatelj Marjan Pravloskanje. In še zadnjega, moče vas bom malce nasmejal. Močno se mi dozdeva, da me nebeški oče še vse doslej ni vzel k sebi, kljub moji visoki starosti, ker se boji srečanja iz oči v oči. Hvala. Hvala lepa. Hvala, spoštovani Rudi. Sicer pa ne samo te, ampak seveda mnoge druge aforizme lahko prebiramo oziroma beremo v njegovih kar nekaj knjižnih zbirkah aforizmov. Sicer pa vrnimo se k knjigi, temi, predsedniku, profesorju. Predsednik, profesor je v tej knjigi na 617 straneh popisal zelo izčrpno tvojo bogato politično pot minulih 50 aktivnih let. Vse, kar je bilo relevantnega, je zajel na različne načine, dokumentiral. Ampak če bi moral sam iz te svoje izjemno bogate, intenzivne politične poti izluščiti nekaj stvari, eno, dve, tri, na katere bi bil sam še prav posebej ponosen. O njih piše profesor, ampak je nekaj drugega, če nam ti mogoče sam
to poveš. Seveda bo pa profesor verjetno potem kaj dodal ali korigiral, ampak to pustimo za potem. Ja, najprej, Marjan, jaz domnevam, da ti mene oslavljaš predsednik samo zaradi tega, da bi bilo krajše, če bi, kot če bi rekel bivši predsednik. Tako, ja, seveda, za mene si pač predsednik na to. In to boš ostal. Sem gledal brez bivših. To presenečenje, ki si ga pripravil z Rudijem. Gledal sem tole, on ima z rdečim, pa ne vem, sem imel prečrtane tiste, ki jih nisi povedal, ali tiste, ki si jih imel povedal. Torej, na kaj sem ponosen. Ne? Nekako mislim, da sta bile vendarle dve odločitvi ali pa recimo dvoje delovanj tistih, ki sta z vidika povezanosti mojega dela z usodo slovenstva najpomembnejši. Prva je povezana z mirnim prehodom Slovenije iz enega družbenega sistema, iz družbeno-političnega sistema v drugega, ki je zahteva pravzaprav neko fronto in pozornost na to, kako se bo delo ali če hočete projekt iztekel. Najprej je bila to fronta znotraj same Zveze komunistov, ki sem jo takrat ob koncu 80-ih let vodil, kjer je šlo za neko razlikovanje in tudi konfrontacijo pogledov na to, kam je potrebno usmeriti pozornost. To recimo se je manifestiralo takrat v nekem sporu, o katerem knjiga tudi govori, z nekdanjim predsednikom Zveze komunistov Francetom Popitom in predsedstvom oziroma sekretarijatom vodstva Zveze komunistov, ki je preprosto poznalo slabosti enopartijskega delovanja in monopola, ki ga je partija imela in ki je pravzaprav na svoj način pripeljal državo in seveda tudi Slovenijo v krizo. To je bila ena fronta. Druga fronta je bil Beograd. Tendenca po preurejanju Jugoslavije v centralizirano državo, ki bi služila interesom enega samega naroda, to se pravi večinskega naroda, in državo po meri interesov zgodovinskih in aktualnih po meri tega naroda. To je bila politika, ki so jo takrat zastopali voditelji Srbije. Omenil bi to neko knjigo, ki je napisala zgodovinarka in nekoč političarka Latinka Perović, ki knjiga je debela, še bolj debela kot je ta knjiga Boža Repeta, ni pa tako težka, ker je na drugačnem papirju, ne? In ki ima naslov Neželjena elita in govori o srbski politični eliti, kjer govori o vrsti srbskih politikov, največ seveda časa oziroma oprostite prostora posveča Dobrici Čosiću. In to od njegovega medvojnega delovanja, še kot partizana in potem preko njegove pisateljske in politične kariere in rdeča nit njegovega delovanja je bilo zavzemanje za Jugoslavijo po interesih Srbije in kot ključnega nasprotnika in nevarnega za takšno podobo Jugoslavije seveda smatra Slovence in slovensko politiko, slovensko politično vodstvo. To se je potem manifestiralo ne samo v konfrontaciji s srbsko politiko, ampak tudi z politiko političnega vodstva Jugoslovanske armade, ki je seveda v vrenju, ki je bilo v Sloveniji in ki je bilo večplastno in iz večjih izvirov, ne, videlo nevarnost za takšno Jugoslavijo, ki je tudi njim, se pravi armadi in vojaškemu političnemu vodstvu dajala zatočišče in domovino. Tretja fronta pa je bila seveda znotraj Slovenije. Ne. Ta rastoča opozicija, če uporabim to besedo, ki je bila kritična do dogajanja v Jugoslaviji, do sistema, kakršen je bil, in ki je šla lahko kakšen korak, dva naprej od tega, kar smo razmišljali mi, zato ker je imela varovan hrbet. Ne. Če to rečem drugače, ne, lahko je v Sloveniji cvetelo 100 cvetov, zato ker je bil vrt ograjen in ker je ta zid, ne, zavaroval, da pozebe ni bilo prezgodaj.
grožnje z izrednimi razmerami, z grožnjami zveznega tožilca, z grožnjami vojaškega udara oziroma vojaškega nadzora v Sloveniji so bile na nek način blokirane. In seveda, če imate to pred očmi, to trojno fronto, je bilo seveda potrebno veliko naporov, veliko poznavanja, veliko potrpežljivosti, če hočete tudi veliko taktiziranja na vse strani, da se stvar ni iztekla v škodo tako imenovane slovenske pomladi. Mirno smo relativno prešli iz enega sistema v drugega, kar seveda nekatere moti, tiste, ki kar naprej govorijo o potrebi ilustracije, o tem, da stvari niso bile pripeljane do konca in tako naprej. To je v knjigi obdelano. Druga stvar, ki se mi zdi pa pomembna, je bila povezana s prizadevanji Slovenije, da bi Jugoslavija, potem ko je bilo jasno, da je njen rok trajanja iztekel, da bi se razšla po mirni poti. To je bil tudi koncept ne odcepitve Slovenije, ampak razdružitve, pa vas to teoretično, s tem teoretičnim problemom, ki ima seveda praktične posledice, ne bi utrujal, ampak ker smo se zavedali, da bi nasilen razpad Jugoslavije lahko povzročil katastrofo, tragedijo, kakršna se nažalost tudi zgodila, smo takrat predlagali drugim republikam takratne skupne države, da se razidemo po mirni poti. To je bila resolucija, ki smo jo ponujali drugim republikam. Nažalost je bila zavrnjena, razen v Zagrebu, v Saboru, na nek močeč način, tako kot smo bili že navajeni tega sodelovanja z Hrvaško. In potem seveda prizadevanja, ko je katastrofa nastopila, da bi čim prej končali vojno v Sloveniji, da bi potem tudi čim prej končali tragedijo, katere žrtev je predvsem bila Bosna in Hercegovina, z vojno, ki so vodili proti njej, najprej samo iz Beograda, potem pa v enem delu tudi iz Zagreba. Skratka, pogajanja z Evropsko trojko že v času vojne v Sloveniji, dvakrat, potem mirovna pogajanja na Brionih, ki so omogočila, da se je vojna končala in da smo začeli živeti relativno mirno in da smo se začeli ukvarjati z vsebino našega bodočega življenja, se mi zdi, da je bila zelo pomembna. Kako velikim nevarnostim smo se pa izognili, če berete knjige, ki so jih napisali generali Jugoslovanske armade o tem obdobju. To je predvsem Veljko Kadijević in še posebej Branko Mamola, ki je izdal zdaj še drugo knjigo spominov, ki piše o tem, kakšne načrte Jugoslovanska armada oziroma njeno politično vodstvo imelo tudi po brionskih sporazumih in tudi po sprejetju sklepa, da se armada iz Slovenije umakne. Skratka, armada se s tem porazom Slovenije ni sprijaznila, mislila, da je potrebno ponovno zasesti Slovenijo, da bi mednarodna javnost in politika, ko bi bila soočena z izvršenim dejstvom, seveda na to tudi pristala in da bi na ta način tudi armada oprala svoj obraz, ker se je čutila ponižano s tem, kar se je v Sloveniji zgodilo. Torej, če strnem ta odgovor, dvakrat bi rekel, mirna pot iz enega sistema v drugega in miren relativno izhod Slovenije iz nevarnosti, ki bi se je reklo vojna in z vojaško silo zatrtje slovenske plebiscitne odločitve o življenju v samostojni državi. Jaz bi se v osnovi s tem strinjal, dodal bi to, da zlasti pri tem prehodu je bila več pomembnih dogodkov, ampak ta recimo konferenca Evropa zdaj, ne, ki pomeni v bistvu prehod v socialdemokratsko stranko, čeprav ni bilo preimenovanja, in ta govor, ne, ki ga je imel takrat. Je tudi neko mladinsko obdobje, ko je on postal predsednik Zveze mladine, je ta govor tako aktualen, da samo kakšno besedo zamenjate, pa mislim, da bi ga večina mladih danes podpisala. Ne. Drugače pa tudi obdobje, ko je postal predsednik, nekaj je bilo treba vzpostaviti funkcijo predsednika in nekako vzpostavljati Slovenijo v mednarodnih odnosih in ne nazadnje tudi vzpostaviti torej funkcijo prve dame, ne, ki ni obstajala. No, s kasnejšimi prvimi damami smo imeli malo manj sreče. Ja, no, dobro, to je bilo treba recimo postaviti. Ne. Ampak da ne bomo samo pri teh dobrih stvarih, ne, jaz bom povedal,
zakaj meni učitajo, da v knjigi, česa v knjigi ni. Ne. Čeprav me to spominja na govor nekega mojega kolega, ne, ko je govoril starejšega, ne, ko je govoril svojemu sotovarišu na grobu in je našteval vse njegove funkcije in potem na koncu rekel, in še mu ni bilo dosti. Ne. Tako da približno tako bi rekli tudi k tej knjigi, še kaj dodajati, ne, bi bilo res pretenciozno, no, ampak naj povem nekaj o kritikah in morda o mojih zgrešenih ocenah. Ne. Vlado Miheljak je recimo napisal, da ni imel vedno srečne kadrovske roke, ne, da ni pravzaprav vedno znal dobro izbrati sodelavcev. Jaz se samo deloma strinjam s tem. Zagotovo se pa ne bi strinjal Jure Godler, ne, ker on je izbral Boruta Pahorja in brez njega pol oddaje Jureta Godlerja ne bi bilo. Ne, tako da tukaj vseeno so neke dolgoročne posledice, ne, da pustim druge ob strani. Drugače pa meni, recimo, druga taka kritika je bila od Marijana Zlobca, to je znan, kot veste, umetnostni kritik v Delu, ne, on je napisal, da jaz nisem dovolj poudaril njegovo kulturno plat, povedal na vse, katere prireditve je hodil, ne, je seveda res človek, ki ima nek odnos do umetnosti, tudi do knjige, še posebej, ne, in kulture, ne, ampak skratka, da tega nisem obdelal, ne, in je napisal tudi, da tudi jaz nisem bil na teh prireditvah, ne, kar priznam. Ne. Ampak dobro, lejte, če bi na ta način, ne, se zadeva lotil, potem mi bodo planinci učitali, da nisem napisal, kolikokrat je bil na Triglavu in kolikokrat je preplezal severno steno, ne, in tako naprej. Ne. Skratka, ni mogoče, pač, čeprav bi človek rad vsega popisati. Ne, tako da, seveda, so stvari, ki v knjigi niso zajete, ki bodo morda kdaj obdelane, ne, ampak v osnovi so pa to neke te točke, ne, ki so bile povedane, ki se mi zdijo tako ključne prelomnice. Ja, in profesor, tudi med drugim, ne, v jeziku kolega novinarja Zlobca Marjana, nisi obdelal, recimo, ker tu je mnogo vinogradnikov in vlogov vinskih vitezov, obeh vinskih viteških redov na Slovenskem, kako je predsednik gostil svojega velikega prijatelja, češkega predsednika, pokojnega Havla, ko je bil na obisku, kajti nedolgo nazaj, vemo, smo slavili ponovno Martinovo zrelo, oziroma novo vino, mlado vino, kako je bilo to. Med drugim, tudi tega nisi imel, predsednik, mogoče bi ti se spomnil. Ja, se spomnim, to je bilo martinovanje v gostilni pri Kirnu in seveda, rekli boste, o mrtvih se govori samo lepo, ampak čudil sem se, da takrat, ko je bilo martinovo in ko smo vsi poskušali vino, je naš prijatelj Havel pil pivo. Pred operacijo pa viski. Ampak če se vrnemo vendarle v svete realne politike, nekdanje in sedanje, prerati je spominjanje, obeleževanje pomembnega jubileja, referendumsko obdobje, oziroma plebiscita, pardon. V samem plebiscitu ne bi ne enega, ne drugega ničesar spraševali, sam dodajo, ampak pogosto se pozablja, spregleduje ali načrtno ali ne puščamo v strani, da je pred referendumskom obdobju bilo tudi izjemno pomembno, za potem sam referendumski, oziroma plebiscitni, pardon, rezultat. Na dve stvari bi konkretno mislil, da imajo rad povprašal ali spomnil. Prvo je oni sporazum, ki je bil podpisan, tako rekoč v teh dneh smo se tega spominjali, sporazum strank, političnih strank, katerega pomen bi se dalo aktualizirati tudi za današnje čase. In predsednik tebe bi se rad direktno objerat, ker mislim, da bi bilo lahko za najdraže prijatelje in prijateljica zanimivo, kako so potekali takratni razgovori konec novembra in začetku decembra 90. leta. Razgovori, ki si jih ti vodi in ki jih je tudi profesor v svoji knjigi primerno obdelal. No, tako je bil pač čas, ki je zahteval ukrepanje, ukrepanje, ki se imenovalo poskus najti soglasje o odločitvah, ki so zagotavljale uspeh projekta, ki se mu je reklo samostojna Slovenija. Zdaj, ta podpis tega strankarskega sporazuma, ne, kaj je pravzaprav bil njegov motiv? In mati tega sporazuma je v bistvu dr. Spomenka Hribar. Takrat je šlo za odločitev, mislim na plebiscit, ki je bila razmeroma tvegana z neuspehom
bi bile vezane hude posledice za tiste, ki so ga predlagali in seveda za vso Slovenijo, za vse slovenske državljanke in državljane. Bila bi potrditev tega, kar se iz Beograda kar naprej poskušalo usiliti v slovenski politični prostor in tudi v mednarodni prostor, da slovensko politično vodstvo pač uveljavlja neko politiko, za katero pa nima podpore v slovenskem narodu, ali drugače rečeno, Slovenci so dobri ali jim ne valja njihovo rokovodstvo. Da bi v ta tvegan projekt, in jaz seveda sem tudi to povedal, da je projekt tvegan, lahko prepričali ljudi, ki so itak z svojim razpoloženjem bili na nek način siti teh stalnih jugoslovanskih prepirov in življenja v brezperspektivni državi, ki jo je razjedala globoka kriza. Ampak to se je moglo seveda odraziti tudi na samem rezultatu plebiscita. In zato je bila potrebna enotnost politike slovenske oziroma političnih akterjev, da ne bi pri ljudeh puščali dvoma, da za to odločitvijo, za tem projektom stoji enotna slovenska politika. Prej, enotnost je bila potrebna v ljudstvu, ta je bila, ampak bi lahko bila omajena, če bi začeli ljudje dvomiti, kdo pravzaprav za tem stoji in kakšne bodo posledice takšne neenotnosti. To je drugače kot danes, ko govorimo o enotnosti. Ne. Danes bi bila potrebna enotnost v državljanskem korpusu Slovenije, ki bi mu morala slediti politika. Krat je bila stvar obrnjena. Druga stvar pa je bilo sprejemanje zakona o plebiscitu, kjer je bilo nekaj vročekrvnih ljudi, ki jim je bilo vseeno, kakšen bo ta rezultat, samo da je pozitiven in seveda niso razmišljali o tem, da mora biti rezultat prepričljiv na eni strani za nas same, potrditev pravilnosti odločitve, da mora biti prepričljiv za jugoslovansko javnost, da se ovrže ta krilatica, o kateri sem govoril, o dobrih Slovencih in slabem vodstvu, in tretjič, da mora biti prepričljiva za mednarodno javnost, ker bomo na tej podlagi zahtevali mednarodno priznanje Slovenije. To je bila razprava na eni točki, kakšen naj bo kvorum in kakšna naj bo veljavnost sporazuma. Ne bom zdaj imenoval imen in ljudi, ki so s to vroče glavo pravzaprav izsiljevali čim prejšnji rok za izpeljavo plebiscita in ki so seveda zato trdili, da je vsako resno razmišljanje o tem, kdaj je pravi čas in kakšen mora biti kvorum, da bo prepričljiv ta rezultat, seveda imenovali omahljivce. To je seveda najlažje, če ne nosiš odgovornosti in če ne poznaš razmer. Od takrat morate vedeti, je bila še Jugoslavija, je veljala jugoslovanska zakonodaja in so veljali jugoslovanski mehanizmi. To je seveda nekaj, kar je v knjigi obdelano, bi pa vzelo preveč časa vam, če bi razlagal podrobnosti. Ja, tri misli bi k temu dodal. Ne. Prvič, plebiscit ni bil plebiscit za vojno. Ne. To se danes dostikrat pozablja. Ne. V teh razpravah se je pojavil tudi predlog od teh, da tako rečem, vročekrnežev, ne, ki so, o katerem so razpravljali, da to ne bi bilo eno vprašanje, ne, ampak da bi bila tri vprašanja. Torej, vprašanje, ali ste za federacijo kot je, ali ste za konfederacijo, ali ste za odcepitev. Ne. Ta koncept ni prevladal. Lahko si pa predstavljate, kako bi se ti glasovi porazdelili v primeru takega tipa. Ne. Jaz si dovolim ugibati, da bi ljudje, kot sem rekel, niso s plebiscitom želeli vojne, da bi najbrž velik del, morda celo večina, ne, neka relativna večina, glasovala za konfederacijo, ki je bila takrat opcija. Ne. Se pravi, že oblikovanje vprašanja ne, na nek pameten način je bila ena od teh, bi rekel, zelo pomembnih, da tako rečem, ključnih zadev. Ne. In še drugo vprašanje, drugi del tega, ne, ki je bil malce nakazan, vprašanje odgovornosti. A veste, ljudje, ki so prišli na oblast ne, z Demosom,
so v bistvu dolgo časa, kar nekaj mesecev so rabili za drugačen način funkcioniranja, so dolgo časa funkcionirali tako, kot so prej, ko so bili pač ta formalna ali neformalna opozicija. Ne, se pravi, z glasnim izražanjem zahtev, s pisanjem raznih resolucij, ne, s takimi in drugačnimi kritikami slovenske oblasti in zlasti jugoslovanske. Ne. In ko so prišli na oblast, se je ta mehanizem kar ohranil. Ne, še ves čas so pričakovali, da bo tako kot v 80-ih letih, da bo tam neka oblast, da bo tam nek Kučan, ki jih mora zaščititi. Ne. In šele po nekem času jim je prišlo v zavest, da so pravzaprav ravno v takih razpravah, da so pravzaprav oni sedaj odgovorni za Slovenijo in da morajo oni stvari izpeljati tako, da bodo čim bolj optimalne. Pa še to moram reči, ni vsem prišlo v zavest. Ne. Hvala, profesor. In nekaj bi se profesor še dodatno poprašal iz tega istega obdobja. Ti v knjigi objavljaš, zahvaljujoč predsedniku, del njegovih dnevniških zapisov, ki jih je v enem obdobju pisal, med drugim tudi zapis njegovega razgovora z generalom Kadijevićem, oziroma takratnim ministrom za obrambo, ko je bilo jasno povedano v tem razgovoru strani Kadijevića, kdo je kaj v Sloveniji, kdo so pravi nasprotniki, oziroma potrjeno, to je že predsednik prej mimogrede posredno omenil, ocene, da gre v Sloveniji za kontrarevolucijo, oziroma da slovensko politično vodstvo podpira, celo vodi kontrarevolucijo in da določeni dogodki, določena dogajanja, ki jih poznamo pod imenom Četverica, Ljubljana in podobno, so bili zgolj delčki tega mozaika, oziroma da bi se zgodili, če ne z istimi osebami, bi se pa lahko zgodili z drugimi osebami. To mislim, da je tudi koristno, da... Ja, no, ta tako imenovana afera JBTZ je bolj ali manj raziskana, to so naredili že tudi drugi pred mano. Jaz sem dodal nekatera pričevanja na Ivana Ržena, zlasti tudi pokojnega ministra za notranje zadeve Tomaža Jartla, ne, sem imel še srečo, da sem ga, torej, da tako rečem, ujel za življenja. Ne, tako da tukaj jaz ne bi, mislim, da v glavnem poznate stvari, ne bi zahajal v podrobnosti. Rekel bi dve stvari, ne, ki se tukaj pojavljata. Ne. Prva zadeva je v tem, ne, ki se ves čas vrti in na tem je tudi temelji del politike, da je torej, Kučan dal aretirati Janeza Janšo. Ne. To ne drži in tega meni ni treba posebej dokazovati, ker so pač že drugi. Ne. Lahko se pa postavi vprašanje, ne, ali bi lahko preprečil njegovo aretacijo in kaj bi to pomenilo. Jaz o tem ne pišem v knjigi in tudi nisem pravzaprav govoril doslej, ampak vendarle ne bi nekaj misli k temu povedal. Poglejte, teoretično gledano, ne, mi se v zgodovini opisali tako, nikoli ne smeš govoriti, kaj bi bilo, če bi bilo. Ne. To je tako imenovana if history. Ni. Ampak najrajši vsi govorijo o tem, seveda. Ne. Torej, teoretično gledano, seveda bi on lahko rekel, poslušaj, Tomaž, ne ga aretirati. Ne. In jaz domnevam, da bi Ertl tudi temu sledil. Ne. Ampak kaj bi to pomenilo? Ne? Pomenilo bi dve stvari. Prvič bi pomenilo zanikanje samega sebe. On je od začetka, ko je postal predsednik Slovenske zveze komunistov, je imel tri pogovore službe državne varnosti. Vse tri pa podrobno opisujem tukaj. Ne? Za eden je najobširnejši, v njem je bil tudi zapisnik, je šel na policijske postaje in tako naprej. Dva sta manj znana in tudi ni vseh virov v njih. Jaz sem jih nekaj pridobil, tudi iz ljudi, ki so bili na sestanku. On je tem službi državne varnosti rekel, vi morate slediti zakonu. Ali z besedami, ni več vaša mama partija, vaša mama je zakon. In to je povzročilo pri službi državne varnosti veliko negodovanje, ker so pač pričakovali navodila, kaj v odnosu do tega tipa opozicije, kaj do preverk za izpostavljene položaje v družbi, ki so jih delali, kako v odnosu do cerkve in tako naprej. Ne. Se pravi, hotel je vzpostaviti neko zakonsko stanje. Ne. No, sedaj in kot rečeno, ne, je to recimo v dveh letih, približno v dveh letih, od leta 86, ne, pa do leta 88 nekako uspelo. Zdaj si pa predstavljajte, da se ob tem primeru vrne na staro politiko, ne, bom rekel temu popitovsko,
in reče, no ja, bom pa spet malo odločal, koga boste aretirali in koga ne boste. Na, v tem primeru ga boste, v drugem pa nekoga ne boste. Na, se pravi, to bi bil nek nastop samega proti samemu sebi. In, in druga zadeva, ki je povezana s tem vprašanjem, v bistvu naključnosti. Ne? Ker vojska je pač predvidevala neko reakcijo na tako imenovano kontrarevolucijo v Sloveniji in v bistvu tega dokumenta, na ki je potem postal sporen, predmet tudi sojenja, je bila povečana bojna pripravljenost v tedanji armadni, ljubljanski armadni oblasti, zato, ker je vojska načrtovala aretacije večjega števila ljudi, ki so pisali, govorili, kakorkoli bili proti njej. Ne. Se pravi, to je bilo bistvo tega dokumenta. Ne. Torej, kaj bi se zgodilo, recimo, da ne bi bil aretiran Janez Janša v tem primeru ali kdo drug. Ne. Če mene to vprašate, je bil za vojsko mnogo bolj nevaren Vlado Miheljak, ker je napisal pač tisti članek Noč dolgih nožev, ne. Samo niso vedeli, kdo ga je napisal. Ne. Torej, tudi če ne bi bil aretiran ali Janša ali kdo drug, pač kdor bi pač prišel v ta, v ta klopčič, ne, bi vojska vseeno naredila to. Ne. In zraven bi imela dodaten argument, da v Sloveniji vlada kontrarevolucija in da je na njenem čelu Milan Kučan. Ja, saj, kaj pa bi bil bolj jasen dokaz kot to, da podpira nekoga, ki ima odtujen dokument o izdaji vojaške skrivnosti. Dokazovali so takrat sicer neuspešno, da je to povezano s tujimi obveščevalnimi službami in tako naprej. Ne. Se pravi, stvari je le treba gledati v nekem širšem kontekstu tudi odgovornosti za razmere v celotni republiki. Ne. In ta sestanek, ne, ki ga ti omenjaš, bile so mnogokrat kritike, sedaj niso več, ker sem objavil cel zapisnik, ne, ravno zaradi tega, bile so večkrat kritike, da se je avgusta 88, torej, sestal s Kadijevićem, kar je sicer res, in da se sta se s Kadijevićem dogovarjala za višino kazni. Ne. Kar pa ni res, to je iz zapisnika popolnoma jasno razvidno. Ne. Generalom je šlo za to, zadnjič bi lahko rekel, za prepričati Kučana in slovensko vodstvo, naj pristane na enotno armado, ne, se pravi, naj dovoli nek tak, ali pač bo v soglasje z nekim takim konceptom, kot so ga imeli latinsko-ameriške države. Na, se pravi, vojska ima posebno vlogo v družbi, je njen glavni modernizacijski dejavnik, ne, vse bistvene raziskave se dogajajo znotraj vojske, tam je pač višek tehnologije, razvija razno orožje in tudi druge zadeve, ne, ima torej posebno vlogo v družbi, njena elite, vrh je nedotaknen, ne. In torej v takem primeru seveda bi vojska funkcionirala naprej in se je bila pripravljena, to ni razvidno iz tega zapisnika, pač pa iz drugih zadev, v takem primeru bi se bila pripravljena odreči tudi svoji, da tako rečem, partijski domovini, ne, socializmu in navezavi na torej, to politiko Tita po Titu. Ne. Samo, da bi ohranila to svojo vlogo. No, ampak zato slovensko vodstvo ni bilo in to je bil glavni problem in tam, na tem sestanku je torej Kadijević zelo jasno povedal, je rekel, mi se sedaj ne bomo več ukvarjali s pioni, torej s kmeti. Ne. Hotel je reči, ukvarjali se bomo s kraljico, to si pa ti. Ne. In to je bistvo tega problema, tedanjega. Ampak ni zanimivo, in profesor in predsednik, takrat si bil, kot se ti zdaj povzel, je bil predsednik deležen očitkov, sodb, kritike, da vodi kontrarevolucijo. Nekaj časa, nekaj let kasneje, pa si bil obtožen, potem, ko smo že bili država, da si ti bil glavni organizator nekega transporta, nekega orožja na mariborsko letališče, ki da ga bi naj uporabo z svojimi prijatelji, kolegi, tovariši za državni udar Slovenije. Jaz kot kraljica bi si seveda to lahko privoščil. Žal, v mojih zelo otroških letih se mi je zdelo, da bi bilo lepo, če bi bil angleški kralj. Ampak seveda to sem sklepal po tem zunanjem blišču. Ko poznam stvari od blizu, kraljici angleškim čisto nič ne zavidam. Ampak ne, še prej, preden te odgovorim na to vprašanje v zvezi z tem procesom, moram le povedati, da se ga ne da razumeti izven konfrontacij, ki je takrat bila zelo zaostrena
med slovenskim političnim vodstvom in političnim vodstvom armade, povezano seveda tudi z srbsko politiko. Predmet spora je bil predlog, da v zveznem proračunu dobi armada poseben del, ki ne bi bil deležen usode proračunskih postav, tako kot jih je bil sicer zvezni proračun. To se pravi poseben proračun za Jugoslovansko ljudsko armado, s katerim bi razpolagala samo armada izven kontrole. In ob tem je bil še drug projekt proizvodne tako imenovanega jugoslovanskega supersoničnega vojaškega letala. Po vzoru, kot je že prej bil proizveden po ruski licenci nek ruski tank, ne vem koliko. Ne. Skratka, 84. Materialne možnosti Slovenije, da bi na to pristala, v tistem konkretnem obdobju ni bilo mogoče. In to je bila glavna zamera, potem povezana seveda še z pisanjem o armadi, noč dolgih nožev, prodaja orožja Somaliji, menda, ne, o čemer je pisal novinar Pudgar, ali je kreje, skratka, ne, tu je nastal nek kompleks, kjer se je iskalo povoda za to, da bi lahko nastopile z proglasitvijo zveznega predsedstva Slovenije izredne razmere, z nastopom vojske, tako kot se je to zgodilo na Kosovo. Ne. Zdaj, seveda, vprašanje, kdo je dal koga aretirati. Ne. Jaz gotovo ne, nisem prepričan, da bi se zgodilo obratno. Da ne bi bilo soglasja kakšnega posebnega, če bi bilo potrebno aretirati mene, ampak hočem povedati nekaj drugega. Ne. Takrat, ko je prišlo do te konfrontacije in ko je slovenska javnost postala pozorna, ne, ravno zaradi tega procesa, preko prepovedi uporabe slovenskega jezika slovenskim ljudem na slovenskem ozemlju, v državi oziroma v republiki, ki je imela svojo suverenost znotraj jugoslovanske ustave, ko je bilo prepovedano, da bi procesu prisostvovali strokovnjaki kazenskega prava, ne, ko je šlo za to, ali se bo ljudi zaprlo ali ne, ko je takratno politično vodstvo oziroma predsedstvo Republike Slovenije, ne, iskalo tudi izvedenska psihiatrična mnenja o tem, kaj bo pomenil zapor za te obdolžence. Takrat je seveda ta konfrontacija dosegla višek. In takrat je prišel seveda tudi do tega razgovora, ki ga je zahteval Kadijević z menoj. In on mi je takrat odkrito povedal, ne sicer, da sem jaz kraljica, ampak je rekel, cilj ste vi, ne, in preko teh ljudi in preko teh dogodkov bomo prišli do vas. To je bilo pravzaprav njegovo sporočilo. Zdaj seveda orožje, ki je bilo najdeno v Mariboru, je seveda neka druga zadevščina, je pa nadaljevanje teh konfrontacij. Ne z jugoslovansko armado, ampak znotraj slovenskih konfrontacij. Ne. To orožje se je v tem je bilo že dosti krat povedano, preiskovalne komisije so bila tu zaslišanje in tako naprej. Ne. To orožje je bilo namenjeno Bosni in Hercegovini. Pravzaprav Bošnjakom, če sem čisto odkrit, ki so takrat ostali pravzaprav brez oporišč političnih znotraj te jugoslovanske zgodbe. Beograd je skrbel za bosanske Srbe, Zagreb je skrbel za bosanske Hrvate, za Bošnjake ni skrbel nihče. Izetbegović se je potem seveda iskal podporo in pomoč v tako imenovanih državah, kjer so bili muslimanski bratje, kot je on rekel. Ne. Čeprav smo mi imeli veliko diskusije o tem, da je nespametno se sklicevati na to bratstvo v veri in v Alohu, ampak ne glede na to, to orožje je prišlo je preko Brnika, ne, takrat je prišlo do spopada Bošnjakov z Hrvati, takrat, to je bila tista intervenca HVO, ne, kako se imenovala, ja, ne, in so zaprli zračni prostor, preko katerega je to orožje prihajalo v Bosno in Hercegovino. Orožje je ostalo na letališču v Mariboru, ne, je bilo ko Bajagi odkrito, za to orožje se je vedlo, da je tam, vedlo se je, odkot je prišlo in komu je namenjeno. To je ena od zgodb, ki se je pač poskušala takrat uporabiti za to, da bi se poračunalo za nazaj z nekaterimi stvarmi, ki seveda z realnostjo in z realnimi argumenti in dogodki niso imele zveze. Ampak to je samo ena od zgodb, ki so se
nadaljevale in ki so imele svoje izvore oziroma svoje posledice tudi za kasnejše življenje in imajo posledice še za današnje konfrontacije v slovenski politiki danes. Vse nekaj mi vrede se omenil zaprtje zračnega prostora, eno kratko samo vprašanje, bolj anekdotično, kako si je reševal Adrijine avione ob zaprtem zračnem prostoru? No ja, ampak to ni bilo zaprtje hrvaškega zračnega prostora, to je bilo takrat, ko so nam razbili oddajnike, televizijske, radijske zveze in tako naprej, in ko so letala jugoslovanske armade rušila oziroma raketirala tudi letališče Brnik in so na ta način poškodovali nekaj letal in zaprli so potem zračni prostor. Bilo je potem neko srečanje, še eden od poskusov reševanja Jugoslavije na Ohridu, in jaz sem takrat povedal, to je bilo sklep predsedstva takrat še Jugoslavije in vlade Markovičeva, ne, Marković je bil na tistem sestanku. Jaz sem takrat rekel, ne morem v Ohrid, zato ker imamo zaprt zračni prostor, letala so poškodovana, je na razpolago samo eno letalo Adria Airways, to je bil, mislim, da DC-9 neko ne tako znako, to je bil skratka velik potniški avion. In tako smo dobili dovoljenje, oziroma Adria dobila dovoljenje, da je to letalo potem odneslo Marjana, Miho Ribariča in mene na Ohrid. Tam smo se izkrcali, letalo je odletelo v Italijo in tako je vse to letalo ostalo potem v uporabi, dokler se pač stvari niso uredile. Ampak to se mi ni zdelo tako pomembno, tudi danes se mi ne zdi pomembno. Res pa je, da je bilo prijetno potovanje v velikem avionu, trije ljudje, pa pet stevardes. Iz tega obdobja seveda eno... Mogoče bi raja nejo, kaj sa ga predlagal. Iz tega obdobja, iz katerega izvira ta dogota, ta anekdota, in izjemno aktualno vprašanje tudi pri nas tukaj v Prekmurju, Pomurju in širše, zadeva Popov, nekratko rečeno,